Povej mi o očetu. Bil je najlepši jelen v Božičkovi leteči enoti. Svoje ledine kovile, Božičkove leteče sile. Zakaj pa jaz ne letim? Kaj, ko bi drsel? V bistvu padaš, le počasneje. Padat pa že znam. Naučil me bo leteti. Samo nihče ne ve, kje je Božičkov hrib. Pojdite, poiščite hrano, poiščite jelene. Je morda malo premaknjen v glavi? Zasilna evakuacija! Niko je za zdaj moj sin. Vsaj dokler ne najde očeta. To je to! Kraj uresničenih sanj! Svoje lenine kobile, Božičkove leteče sile, ho! Ne morem verjeti, da smo jo odnesli brez praske.